Torej, pa bi najprej pokazala to lepo knjigo. A se vidi? A moram bolj dvigniti? Se vidi? Se vidi, ja. Ja. No, to je knjiga, ki pokriva prostor izven Slovenije, torej knjiga, ki zajema področje Kanalske doline, Benečije, Rezije in pa Terske doline. Torej sem Iva Potočnik in sem urednica zbirke Glasovi, torej zbirke narečnih besedil, pomagala urediti 55. knjigo. Naslov ima Vartac, moja vas, in v kratkem povzetku imate že razloženo, zakaj Vartac, moja vas. Vartac je bilo glasilo, otroško glasilo, moja vas pa razpis, ki ga je Beneški študijski center Nediža iz Špetra od leta 1974 do 2003 razpisoval za otroke v Videmski krajini. Ta izraz je zdaj nadomeščen z Benečijo in ostalimi dolinami. In vabil jih je, naj kaj zapišejo o svoji družini, o igrah, o živalih, naj zbirajo pravljice, povedke, naj kaj zapišejo o svoji vasi in o vaških šegah in navadah. Praviloma, in ta besedila so bila objavljena v tej reviji Vartac. Praviloma folklorna besedila za zbirko Glasovi zbirajo odrasli zapisovalci, vendar se doktor Stanonikova v 30 letih ni mogla povezati s kom, ki bi bil pripravljen to gradivo zbirati v Benečiji in v tem prostoru. To obširno opisuje tudi v predgovoru, prav dokumentirano. Poznala pa je torej ta otroška besedilca v Vartacu, zato sem jih 366 izpisala, torej besedil in spominskih zgodb, ki so žanrsko urejene tako, kot v vseh drugih knjigah zbirke Glasovi. Torej od pravljic preko povedk, torej bajčnih, strašljivih in tako naprej, vendar se s šaljivimi ta knjiga ne konča kot vse druge, ampak je zadnja enota, 10., je naslovljena Z moja vas. V uvodu v knjigo je 7 avtorjev predstavilo socialno, geografsko, zgodovinsko in jezikovno podobo Benečije, Rezije, Terske, Kanalske doline. Otroci, zbiralci in zapisovalci pa so v tem poglavju popisali, kako so ta dejstva živeli. Vsebinski krog se je tako lepo dopolnil, če izpustim seveda vsa kazala, ki sledijo na koncu knjige. Torej po imenih, po krajih in po kronološkem izhajanju v teh revijah. Otroci so v prisrčnih zgodbicah opisali, kako so živeli, zdaj bom pa po primorsko, bujt v mizeriji kot doma, kot danes, pa so bili vseglih buj kontent, a je bilo vse puno ljudi in otrok, a zdaj je v vasi puno starih praznih hiš, saj ta mladi so šli po svete. Podoživljali so noči, ko je treslo, popisali so torej dogajanje v potresnih dneh, nočeh 1976. Spominjali so se, kako oča naprave vsak leta prajtl, smrlinja, oljče, macare, pa zbreze, zapišejo, kaj je bilo našribano v starih bukvah, ledinska imena, kot je Suhvata bela, Suhvata črna, pišejo o vaseh, kjer je bila Lipa še vedno središče dogajanja. Tudi zavedanje o pomenu maternega jezika je živo v besedah deklice. Ma jaz sem se čula malo visoka, zak sem znala 2 jezika, italijansko in tudi slovensko. Jezik je res zakladnica duhovnega bogastva. Mladim piscem se moramo zahvaliti, da ima tudi Benečija svojo knjigo folklornih pripovedi, dokument o njihovi slovenski identiteti, ki se kaže v jeziku, šegah in navadah. V knjigi so zamrznili čas in dogodke, nekaterih mogoče ne živi nihče več. Urednica zbirke Glasovi pa se je s to knjigo v zbirki folklornih besedil iz slovenskih pokrajin Glasovi Slovencem onkraj italijanske meje oddolžila. Nič več ne bi povedala, vzemite jo v roko, mogoče še to, vseh imen nisem omenila, vseh, ki so pomagali pri razlagi neznanih oziroma narečnih besed, torej gospe Živi Gruden, gospodu Rudiju Bartelotu, vsem, ki so napisali uvodne besede, predvsem recimo
gospodu Janušu, ki je prevedel oziroma prestavil rezijska besedila v knjižni jezik, vendar tako, da slogovno besedil ni popravljal, ampak lahko lepo sledimo besedju v knjižnem in pa v narečju. Skratka, knjigo je vredno vzeti v roke, boste se nasmejali in tudi resno zamislili nad dogajanjem. Hvala lepa, doktor Mariji Stanovnik, da me je povabila k sodelovanju.